Dobro jutro, 16. mali travanj 2020. Drugo jutro je kronika se vrti in danes so se odločili zločinci spet špricati razne viruse, strupe, pesticide in tako naprej. Tako da zračni prostor za zločince je odprt. Pa da vidimo, da se upa vsesti na ta stol, da bo požaril to grenko resnico. Velika izguba človeških življenj.